Jaz mislim, da je izjemno pomembno pravno mnenje, ki ga je družba Mercator pridobila od profesor dr. Johna Templa Langa. Predvsem gre za izjemnega strokovnjaka za konkurenčno pravo, ki je verjetno eden vodilnih na tem področju v Evropi. Zelo zanimive so njegove reference. Gospod Templ Lang je bil 26 let zaposlen na komisiji, nekaj časa tudi kot direktor direktorata za konkurenco. Od leta 2000 naprej sodeluje kot konzultant z zelo znano mednarodno odvetniško hišo Cleerly Gottlieb Steele & Hamilton, ki je mogoče vam znana tudi kot hiša, ki brani interese Republike Slovenije v procesu proti hrvaškim vrčevalcem. Skratka, gre za eno najpomembnejših odvetniških hiš v Evropi in profesor Lang sodeluje z Trinity College-em v Dublinu, kajti prihaja iz Irske, in Oxfordsko pravno fakulteto. Torej, gre za izjemno kredibilno osebo, ki je ocenjevala tako prakso enotnih cenikov, kot tudi ravnanja, ki jih varuh konkurence učita trgovcem. V tem mnenju seveda profesor Lang ugotavlja, da pomeni praksa enotnih cenikov nekaj, kar v okvirih 81. člena pogodbe Evropske skupnosti ni neobičajno. Prakso enotnih cenikov primerja z bolj znanim pravnim inštrumentom, to je klauzulami največje ugodnosti, ki so relativno znane in bistveno bolj razširjene. Zato seveda to na nek način ne bi smelo biti sporno in ne nazadnje tudi iz samega povzetka relevantnih dejstev varuh konkurence ne vodi postopka zaradi enotnih cenikov. Zato je bistveno bolj pomemben drug del mnenja profesorja Langa, v katerem ocenjuje prakso delovanja trgovcev na trgu in seveda tistih komunikacij, ki so del povzetka relevantnih dejstev in so kot taki del postopka varuha konkurence. Profesor Lang zelo jasno ugotavlja, da tista sporočila, ki so zajeta v relevantnih dejstvih varuha konkurence in ki se nanašajo na pritrjevanje oziroma potrjevanje sistema enotnih cenikov, ne predstavljajo kršitve konkurence v smislu pravil evropskega konkurenčnega prava in člena 81 pogodbe Evropske skupnosti. Zelo pomembno je, da se v primeru takšnega oblikovanja cen, torej klauzul o največjih ugodnostih oziroma enotnih cenikih, vsi udeleženci na trgu, ki so v ta sistem vključeni, da so gotovi glede tega, da se koncept, kakršen je uveljavljen, resnično uveljavlja za vse subjekte na trgu. In to je normalen del konkurenčnega postopanja. Profesor Lang ocenjuje, da so vsi konkretni dokazi iz povzetka relevantnih dejstev del takšne komunikacije, ker gre zgolj in samo za potrjevanje tiste prakse, ki ne bi smela biti sporna. V tistem delu, kjer pa seveda bi lahko prišlo do omejevanja in izkrivljanja konkurence, o katerem je govorila tudi gospa Faležova, ker gre seveda za dokončno oblikovanje cene, ker gre seveda za upoštevanje rabatov, popustov in bonitet, pa v povzetku relevantnih dejstev ni predloženo nobenega dokaza. Profesor Lang ocenjuje, da gre pa za postopek in ravnanja, ki niso v nasprotju s pravili konkurenčnega prava, zato seveda preseneča način, kako pravzaprav urad vodi ta postopek, kjer gre seveda za izjemno občutljivo dejavnost trgovine na drobno, kjer kriminalizacija, naprejšnja kriminalizacija določenega subjekta lahko povzroča seveda tudi zelo, zelo velike škodne posledice, ki jih praktično ni mogoče odpraviti. Vsi vemo, ni samo kapital plašna ptica, tudi potrošniki so plašne ptice,
ki seveda ne radi hodijo do tiste trgovine, ki so v medijih in na javnosti označene kot trgovine, ki kršijo osnovna konkurenčna pravila.